Dobrodošli, dragi Slovenke in Slovenci. Dobrodošli na drugem srečanju ljudske pobude Memorandum. In družili se bomo videli to, kar nam bo pasalo. Program srečanja bi najprej omenila na začetku. Najprej bo sledila uvodna beseda in pa predstavitev pobude Memoranduma slovenskemu narodu. Nato bomo se lotili problematike šolstva in vzgoje skupaj z Matejo Delat in pa sledila bo oskrba starejših in medgeneracijsko sodelovanje Silvijo Janežič. Na koncu bomo imeli razpravo in pa seveda zaključek našega srečanja. Rada bi vas spodbudila. Spredaj ste dobili pri Tani takle list, kjer zapišete svoje vprašanja, kakšne pobude, ki jih imate. Namreč tukaj smo zato, da soustvarjamo to družbo, tako da dobrodošli, da napišete, pa potem bomo na koncu, oziroma malo pred koncem, boš Tanja ti pobrala, pa bomo šli čez vaše vprašanja, pobude in jih tudi naslovili in majčkeno o njih spregovorili. Hvaležni bomo tudi za vsak prispevek, naše delovanje je tudi tako bolj podprto, tako da hvala že vnaprej. Zdaj pa mogoče čas, da se tudi jaz predstavim. Moje ime je Anja Martinuč in sem bila povabljena, da z vami sem tukaj danes v vlogi povezovalke in voditeljice tega večera. Zakaj smo tu? Zaradi tega posebnega dokumenta, ne sicer zaradi dokumenta samega, Memorandum slovenskemu narodu, vendar zaradi njegove vsebine in zaradi tega, ker smo kot družba že prišli in zašli tako daleč, da čutimo, vsaj tisti, ki tu sedimo, pa še mnogi drugi, da je čas za spremembe in spremembe se lahko pričnejo le z nami samimi. Se pravi, z našo osebno preobrazbo, na to v družini, lokalni skupnosti in tako naprej. Tako da jaz bi zdaj kar prebrala ta dokument, ki ga imam tukaj. Prebrala vam bom izjavo za javnost ljudske pobude Memorandum, ki je tako lepo zapisana s tako lepimi besedami in opiše točno to, česar se ta dokument dotika. Ljudska pobuda Memorandum ni zametek nove politične stranke, je zelo pomembno, da to razumemo. Prav tako Memorandum slovenskemu narodu ni strankarski program. Dokument je povabilo, da se skupaj vprašamo, v kakšni družbi živimo, kam nas vodi obstoječa ureditev in kakšno prihodnost si želimo kot narod. Predvsem pa želimo, da memorandum kot odprt dokument postane vsebinska podlaga, na kateri vsak izmed nas v družini, med prijatelji, v kraju in skupnosti aktivno in samoiniciativno soustvarja novo pot. Ne pod našim ali katerikoli drugim vodstvom, temveč kot od spodaj rastoče gibanje nas, ljudi, ki jih povezuje oziroma ki nas povezuje skupna vizija in seveda osebna odgovornost. Demokracija, kot jo poznamo, je postala ritual brez vsebine, saj se ključne odločitve sprejemajo mimo volje ljudi. Imate občutek, da lahko veliko vplivate na to, kaj se v državi dogaja? Ne? Tudi jaz ne. Zato smo danes tu. Živim namreč v sistemu, kjer je oblast skoncentrirana na vrhu in ljudem pa ostane zgolj neka navidezna udeležba na volitvah in še to, kot vidimo, gre vse potem svojo pot. In na to se pač žal ne moramo zanesti. Je žalostno, čeprav se smejim, ampak po drugi strani zelo ironično. V desetletjih po osamosvojitvi smo bili priča razprodaji slovenskih podjetij, močnih podjetij, virov, zemlje, bank in tudi strateških sistemov pod krinko nekega napredka,
modernizacije, ki sta bila predstavljena kot pot v boljšo prihodnost. Mislim pa, da vsi mi, ki dihamo s tem dokumentom, razumemo, da je v resnici pot naprej, pot nazaj k naravi, k človeku, človečnosti, k medsebojnim spoštljivim in prijaznim odnosom. Na tem mestu pa je tu vodilna politika izbrana, oblikovana in vzdrževana s strani domačih omrežij moči ter tujih interesov, pogosto v tesni spregi obeh. Ta moč izhaja iz nadzora nad kapitalom, mediji, kadrovskimi mrežami in zakonodajo, nad vsem, kar dejansko določa življenje nas, ljudi. Politične stranke, ne glede na barvo, so zato postale zgolj orodje za legalizacijo teh interesov, ne pa izraz naše ljudske volje. Današnje globalne krize, vojne, geopolitične napetosti, zdravstvene panike in podnebna histerija niso naključni dogodki, temveč rezultat zelo premišljenih procesov. Gre za skrbno oblikovane mehanizme upravljanja strahu, s katerimi globalni veliki kapital vzdržuje in poglablja odvisnost narodov ter ustvarja pogoje, v katerih se ljudje za iluzijo varnosti postopoma in pogosto prostovoljno odpovejo svoji svobodi in dostojanstvu. To smo videli v teh koronskih časih in čeprav se svetu prikazuje slika s spopadom med vzhodom in zahodom, oblasti povsod pri lastnih prebivalcih izvajajo enak vzorec. Vedno manj svobode in vedno več nadzora. Kapital je globalno in lokalno prevzel ključne vzvode oblasti. Nadnacionalne organizacije njihove agende uvajajo centralizacijo in nadzor, Evropska unija pa deluje kot njihov izvrševalec. Kar je res žalostno, je, da je v današnjem svetu glavna vrednota denar. A se strinjate? Imate tak občutek? Žal je tako. In mi smo tukaj, ker želimo to spremeniti, ker imamo drugačne vrednote in prav je, da se sliši naš glas in da tem vrednotam damo pravi pomen. Slovenska politika, ujeta med sistemsko negativno selekcijo in ohranjene moči lokalnih omrežij, je postala podaljšek zunanjih sil. Dejansko mislite, da se kaj dosti odločamo sami Slovenci ali pa tudi naši politiki. Večina odločitev res prihaja iz ozadja, iz tujine. In navidezni politični spopadi so le preobleka načela deli in vladaj, medtem ko se resnične odločitve sprejemajo daleč stran od nas, ljudi. Memorandum želi ta posamezna spoznanja povezati v celoto. Temu je namenjen ta čudovit dokument. Predvsem rešitvam, ne samo sami problematiki. Pokaže namreč skupni imenovalec in ponuja razmislek o novem začetku. O poti, ki temelji na svobodi, na človečnosti, na odgovornosti in sodelovanju. Predlagamo ponovno vzpostavitev zdrave družbene strukture, ki raste od spodaj navzgor, torej od nas ljudi, od posameznika, iz družine in lokalne skupnosti. Kaj memorandum ponuja? Ponuja okvir za razmislek o sedanjem položaju. Kje smo in tudi kam želimo iti? Torej ponuja vizijo družbe, ki spoštuje človeka in suverenost naroda. Ponuja predloge za prenovo demokracije in vrnitev moči ljudem, pa ne na način, da bomo našli rešitelja, ker tega ne bo, ampak na način, da mi sami sprejmemo odgovornost, se zaktiviramo in delimo en krasen dokument,
ki je na nek način kot nek, bom rekla, vzvod ali pa sistem, ki deluje v dobrem smislu, sistem v dobrem smislu, v podpornem smislu. Memorandum tudi ponuja zaščito človekovih pravic in osebne svobode, jasen koncept varovanja skupnih dobrin in pot do nove družbene etike, ki temelji na odgovornosti, sodelovanju in človečnosti. Memorandum ni končni dokument. Je začetek, je odprta platforma za vso ustvarjanje novega slovenskega soglasja za gradnjo nove humane družbe, ki si jo želimo. Hkrati je jasen poziv k aktivaciji. Torej, pomembno je, da nehamo čakati na rešitelje, ker nihče ne bo namesto nas spremenil družbo. Mi smo del družbe, mi smo družba. In mi smo tisti, ki, ko bomo sprejeli to odgovornost in vsak zase se aktivirali za naš boljši danes in jutri, se bodo začele spremembe odvijati. Hkrati začnimo delovati najprej v svojem lastnem okolju in potem širše. Seveda prepričanje je težko prepričati, tako da s tistimi se ne kaj preveč ukvarjati. Dajte priložnost in se obrniti drugam, kjer boste slišani, podprti, kjer bo energija zrasla in bo podprta s to pozitivno noto, ki jo potrebujemo, zato da sledimo tej viziji. Povežimo se vsebinsko, ne ideološko, in točno to ta dokument ponuja. Gradimo nove vzporedne strukture trenutnemu sistemu, saj sistem, edina možnost je, da razpade na dva dela in da mi si ustvarimo novega. Saj takšno je moje mnenje. Hkrati pa zaščitimo drug drugega in svoj skupni dom. Slovenija je krasna dežela in prav je, da ji damo posebno mesto in da se tudi temu primerno vedemo do nje. In pa, da postavimo človeka, torej vse nas in tudi živali, naravo, pravice in svobodo nazaj v središče našega življenja. Sistem je zgrajen na napačnih temeljih, zato ga ni mogoče popraviti in sprememba lahko pride le od nas ljudi, od spodaj navzgor, iz nas samih. Ponovno poudarjam, rešiteljev ni. Prihodnost je v naših rokah in nihče razen mi je ne bo zgradil namesto nas. Na tem mestu bi se zahvalila Roku Zavrtaniku in založbi Stanje za podporo temu dokumentu, ki odpira in razgalja vprašanja ključna za sedanjost in prihodnost naše družbe, ter osvetljuje smer, v katero kot skupnost drsimo, brez dovolj jasnega zavedanja, kam nas tak razvoj neizogibno vodi, če se kot družba ne prebudimo in nekaj ne spremenimo. Tako da hvala za posluh. Sedaj bi pa povabila moji oziroma naši današnji gosti, in sicer Matejo Delat in pa Sanjo Janežič, da se mi kar obe Silvijo. Hvala, Silvijo, ne vem, zakaj sem te preimenovala, se upravičujem, vaju kar povabim k sebi v svojo družbo. In vaju lepo predstavim, najprej bom obe predstavila, potem pa bom dala vsaki besedo, da bo spregovorila o pomembnih v bistvu vprašanjih in izzivih, s katerimi se soočamo na področju vzgoje in šolstva in pa na področju starejših in pa tudi, mogoče bomo še kakšno skupno rekli o medgeneracijskem sodelovanju. Torej, na moji desni je Mateja Delat, mama 3 otrok, strokovnjakinja za pedagogiko, teorijo vzgoje in pa predvsem razvojno psihologijo otrok, kar je velik poudarek pri tebi na tem, da se, bom rekla, držiš teh smernic.
In svoje znanje in navdih predaja staršem v obliki sonaravne vzgoje otrok. Več nam boš povedala sama, kaj to pomeni. Najdete jo pod imenom Sonaravna mama na svojo spletno stran. Napisala je kar nekaj knjig, člankov, priročnikov o vzgoji otrok, predavala je na mednarodnih konferencah, svoje otroke šolaš na domu in pa znanje o tem predaja tudi drugim staršem, namreč podpira predvsem mame, ki želijo hoditi po tej sonaravni poti, ki vodi k notranji moči in pa večjemu zaupanju vase. In njeno spoznanje je, da je kvaliteta vzgoje in izobraževanja eden ključnih dejavnikov, ki oblikuje otrokovo življenje in s tem tudi našo družbo. Na moji levi pa je Silvija Janežič. In sicer po izobrazbi politologinja in arhitektka, kaj ne? Rada povezuje družboslovje in naravoslovje. In zaradi osebne zgodbe, ki nam jo boš verjetno podelila, je svoje življenje posvetila starejšim in ranljivim skupinam. 10 let je delala z invalidi, vodila tudi dom starejših občanov Horjul in pa predvsem rada daje pomen vsem življenjskim obdobjem, skozi katere gremo kot človek, kaj ne? Posebej pa si se specializirala za starejše in o tem bomo spregovorili Silvijo malce kasneje. Tako da zdaj bi jaz predala besedo naši Mateji, da nam kar v bistvu predstaviš svoj sonaravni koncept izobraževanja, bivanja, tako da beseda je tvoja. Hvala, Anja. Če boš mogoče idem sedeti. Pilotek? Aha, ja. Pilotek, evo. Hvala. Tam prosto. Boš se gor usedla? Ne, a veš, da vidim. Vidiš? Ja. Super, to je važno. Ja. Se pravi, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Hvala, da ste prišli, da ste si vzeli čas za to naše drugo srečanje in za teme, o katerih bomo govorili, ker mislim, da so te teme, se pravi vzgoja in izobraževanje, potem tudi medgeneracijski odnosi nasploh. To je v bistvu nek temelj človeškega bivanja, brez tega pač ni nič. Jaz sem pa zdaj malo spregovorila o šolskem sistemu. Danes v bistvu vemo, da se šole, učitelji soočajo z težavami v šoli, zato ker pač te težave imajo svoje vzroke in jaz bom govorila o teh vzrokih. V bistvu je stvar zelo preprosta, samo malo moramo razumeti človeško psiho in razvoj otrok. In tisto najpomembnejše vprašanje, ki si ga moramo zastaviti, je, zakaj sploh izobražujemo? Vsak bi podal malo drugačen odgovor na to vprašanje, ampak jaz sem tukaj postavila, oziroma tukaj so 3 našteti. Prvi je prenos informacij. To je dejansko, kar se danes dogaja bolj kot ne v šolah. Torej, učitelj prenaša neke informacije, ampak to danes ni več omejeno samo na šole, ampak v bistvu ta prenos informacij se dogaja vse okrog nas. Včasih je bilo tako, včasih so šole bile pomembne za prenos znanja, danes pa v bistvu ta njihova vloga vedno bolj slabi. Potem, druga je priprava na trg dela. To so tisti, to velikokrat omenijo tisti, ki so malo bolj pogumni, pa opozarjajo na to, da s šolo nekaj ne štima, da ne pripravlja več otrok na življenje, da ne razvija nobenih teh sposobnosti. Ampak jaz mislim, to tudi ni tisti glavni, mogoče malo bolj napreden cilj, ampak ni pa tisti ta pravi cilj, tisti ta pravi namen, zakaj mi sploh izobražujemo, je zato, da razvijemo človeka. To se pravi človeka, se pravi otroka, ki je najprej otrok, ki ga imamo pred sabo
z vzgojem in izobraževanjem mi pomagamo, da otrok razvije samega sebe. A ne? Se pravi, ne da zdaj mi odrasli ljudje, tudi starši, ki šolamo svoje otroke na domu, mi nismo tisti glavni akter pri učenju. Otrok sam je glavni akter pri učenju in zato, ker mi tega ne razumemo in tudi naš šolski sistem ne temelji na tem dejstvu, zato imamo toliko težav v šolah. Zato se otroci nočejo učiti, ni motivacije, potem tudi ni spoštovanja več do avtoritete, zato ker če sam nase pomislite, koga vi spoštujete. Jaz vem, da spoštujem spoštujem vsa človeška bitja kot bitja, ampak najbolj pa spoštujem recimo nekoga, ali pa ga vzamem za avtoriteto, nekoga, ki se me dotakne in ki me navdihuje. In za katerega vidim, da je več kot jaz, da ima več modrosti, da ima več znanja, da ima več sposobnosti. Takrat ti avtomatsko začutiš, se pravi, spoštovanje do nekoga in v bistvu lahko takrat rečemo, da ima on avtoriteto. Oziroma mu sledimo, ga poslušamo, in se mu, ne upiramo. Tako kot danes v šolah, stvar ni več taka. Drži. In v bistvu, tukaj sem napisala, izobraževanje oblikuje družbo prihodnosti. To je res, ampak tudi gre v drugo smer. Tudi družba oblikuje izobraževanje, se pravi naš šolski sistem. In to, da kakšne so situacije zdaj v našem šolskem sistemu, veliko pove tudi o naši družbi. Kakšna je naša družba. Ker šola, se to tudi sami šolniki pravijo, pa ti pedagogi, pa raziskovalci, pa psihologi, ki pišejo v teh temah, da je šola nek odraz družbe. Kar se dogaja v družbi, se zrcali v šoli. Zdaj, verjetno ste že vsi slišali, da je naš šolski sistem zastarel in da je nastal v dobi industrializacije, za potrebe delavcev v tovarnah. To je res, to je eden tak, to so pokazale zgodovinske raziskave. Drugi del, ki je pa malo manj znan, je pa tudi to, da je bil naš javni šolski sistem, še posebej v Avstro-Ogrski, se pravi, naš Slovenija pač je včasih bila v Avstro-Ogrski, in pa za Prusijo, da je bil javni šolski sistem ustvarjen zato, da se naredi ljudi poslušne. In to je res, če ne verjamete, to se jaz ne izmišljujem, to je vse dokumentirano, zgodovinski viri jasno, nedvoumno pričajo o tem, da je Marija Terezija in potem za njo cesarji in tudi pruski cesarji, da njihov namen je bil s pomočjo šole, se pravi izobraževanja otrok v šoli, jih narediti poslušne in zadovoljne s svojim statusom v družbi, da jim ne bi na kraj pameti padlo, da bi se probali izboljšati. To je, in v bistvu ta ideja še vedno, čeprav se nam mogoče zdi to malo tako čudno, pa malo trapasto, ampak ta ideja še vedno je podlaga našega šolskega sistema. Čeprav smo se mi ljudje že ful spremenili, mi smo že precej drugačni, naša psiha je precej drugačna, kot pa psiha ljudi pred 200 leti, recimo. Ampak še danes jim ni dovoljeno razmišljati svojo glavo. Sej to. Pa so tam slabe ocene, če kaj po svoje razmišljaš, ne? Tako. Na tak način se vidi ta stara ideja, ki je v bistvu temelj obstoječega šolskega sistema. V bistvu bi pa mogel biti temelj, na katerem nastane šolski sistem ali pa šole ali pa mreža šol, ne vem, kakorkoli to imenujemo, ker jaz ne maram besedi sistem, zato ker je sistem vedno meni apelira na rigidnost in neko tako nesprejemljivost in tako. Se pravi, razvojna znanost. To se pravi, šolski sistem bi moral temeljiti na znanjih in vpogledih razvojne znanosti, se pravi razvojne psihologije. Ker mi imamo danes zelo veliko znanja. Zelo veliko znanja,
ki ga recimo ljudje v preteklosti niso imeli, a ne, in imamo za to orodja, da bi res lahko naredili fantastične šole, kjer bi otroci lahko razvijali sami sebe. Oni bi razvijali sami sebe, mi smo pa njihov pomočnik, roka, ki pomaga. To se pravi, ja, in prvo ugotovitev, da mora biti res malo bližje. Takrat, če ti lahko pomagam, v bistvu se pravi otrok, kako se otrok razvija. Ja. To se pravi, tukaj so zdaj te točke, ki se pravi, najpomembnejše točke, o katerih govori razvojna psihologija. Prva najpomembnejša točka, ki je videl že Plato, je otrok se razvija v odnosu. Ja, razvija v odnosu, pa tudi uči se v odnosu. Se pravi, to je prvo. Se pravi, otrok brez odnosa, to tudi Gordon Neufeld pravi, kanadski razvojni psiholog, da če otrok ni varen nekega odnosa z odraslim, ki jim lahko zaupa, je to zanj blazno stresna situacija. To je otrokom blazno težko prenašati. Čeprav včasih tega ne, ali pa mogoče celo največkrat tega niti ne pokažejo, ker imajo toliko drugega dela. Ampak odnos je podlaga. Pa če smo iskreni, pa če pogledamo vase, enako velja tudi za nas, za odrasle. Tudi mi smo vsi, pod stresom, če nimamo harmoničnih, zdravih, spoštljivih odnosov, v katerih lahko eden drugemu zaupamo. To je podlaga, se mi zdi, tako človeka nasploh. Za otroka pa še to posebej bolj. Če se dotaknemo tukaj šole, recimo, če se človek ne počuti sproščenega ali pa če se s učiteljem otrok ne ujame, tam se potem kažejo izzivi in potem ne zna, ne zmore, v bistvu lahko zna, ampak v stiku z osebo, s tem učiteljem lahko čisto odpove. In točno to naslavlja to, kar si zdaj omenila, kako je odnos v resnici pomemben. Ja, tako. In v bistvu znotraj tega odnosa otrok doživlja varnost. Se pravi, se počuti sprejetega in se počuti, jaz temu tako pravim, da smo mi odrasli na njegovi strani. To se pravi, da smo mi res podporniki. Ne pa, da imamo zahteve, pa skozi nekaj zahtevamo. Se pravi, in takrat, ko je odnos, ko je varnost, spontano vznikne motivacija za učenje. Temu sicer, jaz sem tako občutek, da mi kot družba temu ne zaupamo glih. Mi ne zaupamo, da ko bi otroku dali neko svobodo, recimo, ali pa svoboda se skozi, ali pa neko tako okolje, znotraj katerega ne bi ves čas nekaj od njega zahtevali, pa ne bi bilo urnikov, pa ne bi bilo teh strogo določenih teh predmetov in tako. Mi se pa bojimo, da se otroci kar ne bojo učili. Ampak to dejansko ni res. Zakaj se pa tega bojimo? Zato, ker se zgodi, ko otroka ti odmakneš iz neke stresne situacije, kjer se mora učiti, kjer so vse čas zahteve, tekmovanje, ocene, točke, to, ono, tretje testi, ki ga ti iz tega okolja ven umakneš v okolje, kjer otrok se lahko sprosti, lahko je, lahko se izrazi, lahko zasleduje svoje zanimanja ali pa karkoli. On si bo najprej vzel čas, zato da si bo spočil. Ker ena taka stvar, pri kateri ki sploh ne razmišljamo o njej, je to, da so otroci blazno utrujeni. Zelo, zelo enostavno, ampak otroci so od tega šolskega dela, od tega teh dejavnosti in pol to, pa druženje, pa to, pa ono, so psihološko utrujeni. Ker včasih, recimo, če berete Štefana Cvajga, on je veliko napisal, ampak živel je v 19. stoletju in v bistvu on pravi, da je bil največji problem tistega časa dolg čas. Si čisto lahko predstavljamo, je tako. In je, recimo, si ti neko knjigo dobil, je bilo tako wow, knjige so bile wow. Danes je ravno obratno. Naš največji problem je prevelika stimuliranost in to ves čas in non-stop. In otroci imajo tega še več, zaradi tega, ker nimajo toliko razvite kognicije še,
To se pravi, miselne sposobnosti se razvijajo, ampak do 25 leta celo. Mi odrasli si lahko rečemo, zdaj sem pa ful preveč utrujena, zdaj pa ne morem več, zdaj pa me ne briga, ne bom nič več pospravila, še bom naredila, sklopiš telefon in greš spat, ali pa ne vem, sam knjigo brati, ali pa na sprehod, ali pa glasbo poslušati. Otroci tega oni nimajo te refleksije še razvite. Govorim na splošno. Vse, kar govorim, je v bistvu na splošno. Da najprej povem, to se mi zdi pomembno, ker včasih dostikrat slišim, pri nas je pa že tako, ali pa ne vem, jaz pa nisem tako, govorim zdaj na splošno. Ampak otrok nima razvitih miselnih sposobnosti, da bi on lahko rekel, ok, zdaj sem pa jaz ful utrujen, zdaj pa jaz rabim počitek. Kaj se pri njih zgodi? Nemir, trma, karkoli, s čimer otrok hoče nas opozoriti in reči, jaz se ne počutim v redu, jaz nekaj rabim. To je tako, kot so otroci, ko so najbolj utrujeni, najbolj podivjani zvečer, preden gre treba iti spat. Tako nekako. Tako. Tako da, to je ena stvar, to je pomembna stvar. Tukaj sem govorila o notranji motivaciji, mene ful zanese, zato ker je vse tako zelo povezan. Ampak ko je otrok miren, spočit, sproščen, zaupa odraslim v svojem okolju, se bo motivacija zbudila sama po sebi. Zato, ker je radovednost, je instinkt, jaz temu pravim instinkt. Zakaj je instinkt? Ker ti ne moreš preživeti v tem svetu, če nisi radoveden. Ne moreš. Niti fizično, niti čustveno, niti miselno, niti v družbi. Če nimaš odprtega duha, pa tega, da hočeš spoznavati svet, ti ne moreš preživeti. Mislim, mogoče v današnji družbi boš že preživel, ampak ne boš živel. Živali, recimo, tudi živali imajo to radovednost. Kako se recimo mali mucki učijo od mame, muce, ki jih uči miši loviti, tam se noben maček se ne upira, me se pa danes ne da, recimo. Ker je to instinkt. In mi imamo zelo veliko, se pravi, mi nosimo živali v sebi, naša biologija je zelo podobna. Tako da imamo tudi mi ta instinkt in to je radovednost. In to imamo vsi. Samo moramo dati v stvar tako okolje, da bo to lahko se izrazilo, prišlo na dan. In še to se mi zdi tudi ena velika stvar, kar je danes zelo narobe v šoli, je, da mi odrasli predpostavljamo, da otrok je tak, kot mi. Se pravi, da on kar vse zmore, recimo vse zahteve, recimo jaz sem pač to dosti preučevala, ko sem šolala otroke na domu, in sem prišla, gledala sem rekla, Madonna, pa to je ful pretežko za tega otroka. In sem se bolj začela res ukvarjati s tem, kako se razvijajo miselne sposobnosti, ker mi je bilo vse čisto tumač, v šoli tam, pač to, kar so moji otroci mogli vedeti. In se tudi dostikrat tudi šla k učiteljici, sem rekla, poslušajte, to moji ne bojo znali, niso pripravljeni na to, pa tudi če imajo 2. In mi tega, to je pač moj pogled, da se mi odrasli ne znamo uživeti v kožo otroka in pogled, kaj je on sploh sposoben. Kaj on sploh lahko razvije. Tudi recimo branje, pa še to vemo, to je tudi ena zelo pomembna ugotovitev pač razvojne znanosti, je otroci se razvijajo v zelo različnih tempih. In en otrok zna brati pri 5 letih, ali pa še prej, en se pa še pri 10 matra. Ampak to ni nič narobe, zato ker je tisti, ki se pri 10 matra, prej razvijal ene druge stvari in sposobnosti, ki jih mogoče šola sploh ne povoha. In za šolo ne igrajo nobenega pomena. In v bistvu iz tega ven v bistvu izhaja večina pač problemov, s katerimi se šole danes soočajo. Tukaj gre pa malo bolj konkretno. Recimo prva je zgodnja institucionalizacija, kar se nanaša na tisto prvo točko, odnos, ker otroci začnejo z nami vzpostavljati odnos takoj po rojstvu. In če ga ti pri 1 letu daš v vrtec, presekaš ta proces, se pravi izgrajevanja, ustvarjanja odnosa, se pravi med
otrokom in mamo ali pa očetom. Temu procesu se v znanosti reče teorija navezanosti, govorimo o navezovanju otroka na starše in to je izjemno pomemben proces, ki se, hvala Bogu, v zadnjih 10 let, se mi zdi, res pač vedno več ljudi teoriji navezanosti posveča pozornost. In v bistvu če mi otroka zelo zgodaj damo v vrtec pod nekim izgovorom socializacije, tudi ena blazno široka tema, v bistvu presekamo to najpomembnejšo, se pravi, to stvar, ki otrok mora razviti, to se pravi odnos, zaupanje, ker če bo otrok imel zaupanje vame kot mama, če bo moj otrok zaupal meni, bo zaupal življenju. Bo imel ta imprint, ta vtis, se pravi, ker je mami varna, svet je varen, ker mama, oče sta najprej svet za otroka. In potem se to širi. In če otrok že ima to zgodnje zaupanje, potem to odnese s sabo tudi v odraslo dobo. Samozavest se razvije in miselne sposobnosti se optimalno razvijajo. Tlej še ful veliko zapovedati, od stresnega sistema do vsega, do težav, ki jih imamo z mentalnim zdravjem in tako. To se pravi, to je zgodnja institucionalizacija. Spet, veliko časa izven družine, to ima isti efekt kot ta institucionalizacija, ker se preprečuje oziroma ustavlja se ta proces navezovanja in zaupanja otroka. A si kaj hodila reči? Ne, samo gledam, če ti rabim malo pomagati. Ja. Če vidiš. Vidim, ja. Vidiš, ja. Potem pa tudi, ko začnemo z ocenjevanjem. Ocenjevanje to je ena taka stvar, ki je za otroka pač nekaj preabstraktna. In ker ga ne more, se pravi, z razumom dojeti, v bistvu spade spet v stres, zaradi tega, ker zahteve moram imeti to številko, zakaj moram imeti zdaj to številko, se pravi, zakaj moram imeti zdaj same petke, kaj so zdaj te točke. In v bistvu pač padeš, začne se razvijati ta tekmovalnost. Namesto da bi ti v bistvu to energijo, ki jo posvečaš temu, da imaš čim boljše ocene, pa da si najboljši ali pa vsaj dosti dober, namenil temu, da razvijaš samega sebe, da v bistvu presegaš vedno samega sebe, to ni slabo, to ni drugače slabo, to je, v bistvu to pomeni razvoj, da vsakič, ko nekaj narediš, naslednjič bom pa še bolje, to je ta zdrava tekmovalnost. In če je otroku ne dovolimo, da jo razvija, bo šel v tekmovalnost, zunanjo tekmovalnost. In potem pa imamo to, kar imamo zdaj. Pa cela družba v bistvu spet ena taka rdeča nit, spet tekmovalnost. Eno vprašanje. Mogoče točno v tem, kar si govorila zdaj, ko govoriš o te notranji tekmovalnosti. To bi bil recimo lahko primer mogoče, da svoje strahove premagujemo na ta način ali pa še v kakšni smeri. Ali pa recimo svoje talente. Da ti res začneš razvijati recimo te najbolj taki konkretni oziroma jasni talenti, kot so glasbeni, likovni, športni, da v bistvu temu posvečaš več časa. Super. Ja, ostalo je pa za zraven. Hvala. In to spet vse v bistvu primerjanje in standardizacija, to v bistvu je s tem zelo povezano. To sem že prej rekla, da otroci se razvijajo vsi v različnih tempih in vsi imajo različne potenciale. In vsi se učijo tudi na različne načine in ta standardizacija v bistvu na nek način tako ustavlja otroku razvoj samega sebe, svojih sposobnosti. Enostavno ustavlja. In pa spet razdobljen družinski čas. Ja, družinski čas je zelo pomemben in se mi zdi, da bomo, oziroma družine nasploh, da bomo v naši družbi mogli družino spet nazaj postaviti na tisto mesto, ki pripada, ampak ne tako, da se vrnemo v preteklost, kjer je družina bila alfa in omega in je posameznik ni predstavljal nič, ampak da jo pogledamo na njo bolj, da vidimo bolj njen psihološki pomen, kakšen vpliv, kaj družina pomeni za otrokov razvoj.
Ja, vse nekaj sem v posledicah že govorila, oslabitev notranje motivacije, ja, več težav s samoregulacijo, če si utrujen v bistvu, a ne, od stresa, od vseh zahtev, ti ne moreš več, ker jih je preveč, ne moreš več nekako sebe regulirati, ne, svojih čustev. Ja, in potem, ker ne razumemo, zakaj imamo te težave, gremo pa res nazaj v preteklost, bo še več zunanjega nadzora. A ne? To, kaj se pa zgodi? Še več frustracije, še več stresa in, ne vem, in potem izbruhnejo stvari. Čustveni problemi, anksioznost, samopoškodovanje, medvrstniško nadlegovanje. A ne? To so vsi znaki, da nekaj z otroci, pa tudi z nami odraslimi, ni okej. Ja, moramo poudariti, da otroci so naše ogledalo. Ja, in naša prihodnost. In naša prihodnost in se rabimo zavedati, da rabimo mi sami na sebi delati tudi, a ne, pa stvari spreminjati, zato da se v bistvu skupaj z nami potem spreminja tudi otrok oziroma naši otroci. Mislim, da brez tega ne gre. Ne, absolutno se strinjam. Ok, več stisk pri otrocih, to je bilo to. In v bistvu potem tukaj pride strukturna napetost med razvojem otroka in sistemom. A ne? V bistvu to, kar vidimo, je frikcija. A ne? Nista sistem in otrok nista usklajena. V tem je problem. To se pravi, no, in ko sem jaz izšolala na domu svoje otroke, sem valjda vse to preštudirala, pa tudi valjda dobiš zelo veliko izkušenj z učenjem. In v bistvu takrat sem v bistvu spoznala, kaj učenje to sploh je. Kaj je tisto naravno učenje? Ker naša družba je tako zelo, pa to, kar se dogaja v šolah, tako zelo oddaljena od naravnega procesa učenja, da jaz se včasih sprašujem, kako bomo mi sploh prišli nazaj v ravnotežje, v neko tako zdravo, družbeno, pa tudi osebno, kot posamezniki, ravnotežje. In jaz sem v bistvu poimenovala to izobraževanje oziroma vzgoja sonaravno. V bistvu navdih sem pa dobila v vrtnarjenju, zato ker jaz tudi rada vrtnarim in se učim vrtnariti. In v bistvu sem videla, da so principi skoraj enaki. Tako ko recimo to, se pravi, klasično kmetijstvo ali pa vrtnarstvo, kako se reče, obdelovanje zemlje, ki ima monokulture, se pravi, sam koruza, sam krompir, to siromaši zemljo. In potem je zemlja siromašena, je treba dati umetna gnojila, špricati, da ni nobenega škodljivca. In v bistvu s tem se siromaši zemljo in tudi hrana brez teh hranilnih snovi. Pri učenju je pa enako, se pravi, monokulture, predmeti, ki nimajo nobene, lahko včasih pri kakšnih otrocih, ampak na splošno nimajo velike veze z otrokom samim. Kaj se potem zgodi? Otrok pač se tisto napihla in potem pozabi. Se pravi, ni otroka učenje oziroma ti predmeti, to, kar se dogaja, ne hrani. To dogajanje tam v šolah otroka ne hrani. Ampak učenje je zelo podobno permakulturnemu vrtu oziroma sonaravnemu vrtu. Vse je povezano. Ključ je pa rodovitna zemlja. In kaj je rodovitna zemlja pri učenju? Čustveno varno, kognitivno spodbudno okolje in odnos. Se pravi, prvič, otrok je v odnosu z odraslimi, ki jim zaupa. In kognitivno spodbudno, to ni samo, da so samo knjige pa dokumentarci, pa tako, ampak v bistvu je to, da se uči znotraj življenja. Se pravi, da je izpostavljen, otrok pride v stik s čim več različnimi situacijami v življenju, temami, preko pogovorov, preko izletov, preko knjižnic, gledanja dokumentarcev, karkoli, tle noter pa še vse. In vse je povezano. In ko se ti tako učiš, so vsi predmeti povezani.
In v bistvu otrok se uči preko izkušnje, in ko se ti učiš nekaj preko izkušnje, se to znanje usede v tvoje celice noter in ga nikoli ne boš več pozabil. A ne? Ja, Tako se uči. izkušnja je tista, skozi katero se dejansko spreminjamo. Ne? Absolutno. Ne da se nič na mentalni ravni sprovesti in spremeniti v življenju, ampak dejansko je izkušnja tista. Mentale so lahko samo vrata. Ne? Se pravi, so vrata, potem je pa treba to dol potegniti, prizemljiti. To se pravi, to je sonaravno izobraževanje, se pravi tako na hitro, se pravi v skladu z naravo otroka. Kaj to pomeni? Upoštevaš to, da otrok rabi odnos, to je pač čisto prvo, in čustva, to se pravi, da otrok se uči, oziroma otrok je najprej zakoreninjen v čustvih, ne v glavi, otrok ni v glavi. On je najprej v telesu, ki je dojenček, pa gre pa vedno bolj v čustva, šele potem od 7. leta naprej se pa glava začne, se pa možgani začnejo, se pravi ta kognicija se začne razvijati. In v bistvu otrok tudi učno snov dojema preko čustev. Ali mu je všeč, ali mu pa ni všeč. In ti jo lahko, ali greš na silo, ali pa se pol skrigata, pa kvarta odnos, ali pa mu ti snov, recimo, da jo more usvojiti, predstaviš na tak način, da mu rata zanimiva. To se pa tudi da, recimo preko igre, s pomočjo učnih materialov, ali preko, recimo, spet navezanosti, ker to mogoče, ne vem, jaz vidim to pri mojih otrocih, pa tudi Gordon Neufeld to pravi, tako da je znanstveno potrjeno, ampak jaz se to vidim v praksi, če je meni nekaj všeč, potem moji otroci reče, hej, ok, mamici je to všeč, gremo pogledati, kaj je to, takoj je ta motivacija nekako zbujena. Se pravi, ta čustva, potem je treba zaznati otrokove potenciale, ne samo talente, tudi otrokove potenciale, te so pa zelo različni. Recimo, ti talenti so očitni, se pravi, vidiš, če otrok zna dobro igrati inštrument, ali pa če je ful dobro v športu, pa ima dobro motoriko, ali pa ne matematiko. Ampak mi vsi imamo potenciale, tudi če nimamo teh talentov. Kakšni so ti potenciali? Eden, recimo, ful dobro dela z živalmi. Eden ful dobro dela z ljudmi. Eden je zelo dober v abstraktnem razmišljanju. Recimo, eni so matematiki, eni znajo vse popraviti. Eni znajo vse šaše izdelati, primajo nekaj v roke, čira čara, nekaj lepega nastane, recimo, ali pa popravijo, ali pa ne vem. To so ti potenciali. In to ima čisto vsak otrok, oziroma vsak človek ima to. In v bistvu ti kot starš, oziroma tisti, ki poučujejo otroka, nekako je treba to zaznati, kar pa spet ni ful lahko. Čistko. Se pravi, potem v skladu z psihološkimi potrebami, v bistvu razvojne psihološke potrebe se kar prepletajo. Omenila sem čustva, potenciale in zanimanja. Se pravi, učenje naj se dogaja na podlagi otrokovih zanimanj. Zakaj? Zaradi tega, ker otrokova zanimanja te tudi pripeljejo do njihovih potencialov. Ker otroka praviloma zanimajo stvari, za katere on intuitivno v bistvu ga to pripelje do tega, kar bo on recimo v življenju počel. In na tej točki je v bistvu največji izziv ta, da če kot otroci nismo imeli te možnosti razvijati svoje talente in potenciale, potem se tudi v odrasli dobi zelo iščemo. Tako. In nekateri pač nikoli ne izživijo svojih potencialov, kar je v bistvu žalostno. Ker in vse se začne v tem razvojnem obdobju. Tako je, tako. In v bistvu vsaka generacija ima več znanja in več izkušenj in več vpogledov in lahko bolje pomaga svojim otrokom, da bolj razvijajo sebe, da se res lahko izražajo in da živijo, da hodijo po svoji življenjski poti. Tako da, in pa še v skladu z ritmi življenja, to tudi ni zanemarljivo. Sploh ne, prej sem govorila o tem, kako so otroci utrujeni. Pa vsak človek ima tudi malo drugačen bioritem. Eni smo bolj jutranji tipi, eni bolj večerni tipi, potem je tudi odvisno od življenjske situacije. Skratka, moraš sebe znati poslušati, oziroma otroka, pa v otroku
nekako znati razbrati, kdaj kaj potrebuje. Kdaj potrebuje pomoč, kdaj se mora spočiti, kdaj ga pa lahko stimuliraš. A ne? Ja, to sem že napisala. To ni vračanje v preteklost nazaj, a ne? Ampak je v bistvu, da končno te naše navade pa sisteme družbene uskladimo z našo biologijo, ne? Na nek način. Ja, in v bistvu to sonaravno izobraževanje vidi človeka celostno, se pravi telesno bitje, vsi imamo telo, čustveno bitje, vsi imamo čustva, miselno bitje, vsi imamo razum in duhovno bitje, vsi imamo to plemenito naravo, pač tukaj imamo vsak malo drugačen pogled na to, ne? Zelo tako zasebno se mi zdi, no, vsaj meni. In v bistvu izobraževanje mora razvijati vse dimenzije človeka, ne? Se pravi, da se moraš telesno razvijati, čustveno, miselno in duhovno. Družina, ja, kot razvojno jedro, ja, to je, se mi zdi tako, družina, se pravi, pomen družine je ena taka stvar, ki je lahko zelo razdeli ljudi, no, vsaj moja izkušnja je taka, no, enim je ful pomembna, enim ni, ne, je ravno pač kao, da to omejuje, ne. Zaradi tega sem pa rekla prej, ne gremo v preteklost, ampak gremo v prihodnost in gremo pogledati, kakšen pomen ima družina za otrokov razvoj in pač razvojna psihologija je pač pokazala, da so starši pač najpomembnejši, ne, za otrokov razvoj, kar je logično, ne, zakaj pa bi pol prišli sploh k nam. Ja. A ne, čisto, mislim, vsaj mesec skozi, no. Pridi bližje, le. Ja, malo prostore pošiš. Stabilna družina. Ja, in stabilna družina je najmočnejši zaščitni dejavnik razvoja. In to je pa ravno zaradi te navezanosti, a ne? Ker s to navezanostjo, če otrok v mladosti, v otroštvu mladosti doživlja varno navezanost na svoje starše, kar pomeni, to ne pomeni, da ti njega v vato zavijaš, a ne? Ker veliko ljudi pravi, da ga pol zavijaš v vato, a ne? Ne, to samo pomeni, da kadar otrok je v težavah, recimo, a ne, da mu ti pomagaš. A ne, da mu ne reče, da ga ne daš, jaz vem, spomnim, ko sem bila res majhna, sem imela težave, pa so mi moji starši rekli, ja, ker sami se zmenite, ne, čeprav bilo tako, ja, ne moramo se zmeniti, ne, dajte nam pomagati, ne. Se pravi, ali pa recimo, pač pri katerihkoli izzivih ti otroku pomagaš, ne. Pa tukaj pa ne gre samo za pomoč, gre tudi za, Neufeld temu pravi, referenčno točko. A ne, ker otrok, ko pride v ta svet, je tako, kot bi recimo mene zdajle katapultirali na Japonsko. Ne znam jezika, oni ljudje izgledajo drugače, sploh ne znam onih pismenk brati, arhitektura je drugačna, navade so drugačne, vse je nekaj, kar je meni popolnoma neznano. In ko otrok pride v ta svet, je on v svetu, ki ga ne pozna. In starši smo tam, smo tista referenčna točka, na katero se otrok obrača in vpraša za vodstvo. Okay. Kako se to naredi? Kako se tukaj postopa? A je to ok? Kam me bo to pripeljalo? To pomeni biti starš. Starš ne pomeni pa to, da je varna navezanost, to ne pomeni, da zdaj svoje otroke zapremo v omaro, zato da bodo varni, a ne? Ampak je to, da jih jaz vodim in spremljam, da oni lahko spoznajo svet, spoznajo sebe, razvijajo sebe in ustvarijo svoje lastno življenje. In to zgleda zelo svobodno, tako ne, otrok hodi po svoji poti, jaz hodim po svoji poti in mu pomagam, zdaj imam pač več izkušenj. Ja, občutek varnosti in samoregulacija, odnos do znanja, moralna orientacija. Ja, samoregulacija, zakaj se skozi to v bistvu ponavljam? Zato, ker ti lahko sebe čustveno reguliraš takrat, ko imaš dovolj energije, si spočit, si sproščen in imaš tudi samozavest. Vse to dobiš pa v varnem odnosu z odraslim, svojim staršem. Ker če tega nimaš, potem si, bom rekla, grdo kot kura brez glave, ki teka sem in tja brez smeri. Ja, odnos do znanja. Tudi valjda, če imajo moralno orientacijo, sem pa v bistvu moralna orientacija, sem mislila pa točno to, kar sem govorila o japonski. Da v bistvu
da ti otroku tudi poveš, kakšne so norme in vrednote družbe, v kateri je, kako se obnaša, kaj je, ja, pač kako se živi, ne, v določeni družbi. Ja. Malo sem tukaj od permakulture že povedala, ne vem, to sploh treba še, ne, to so že, to se pravi, še enkrat, kaj zdaj ti so najpomembnejše za učenje? Dobra zemlja, ne, se pravi voda, svetloba in zaščita. Tako. Ja, tako. In da rastline, se mi zdi zelo pomembno, ne moremo prisiliti, da rastejo hitreje. Ja, točno to. Vse rabi svoj čas. To je zelo, ne mislim, da to je zelo butasto, da posadiš nekaj, da je hiter zrasta, ne. Ampak mi točno to delamo v otrocih. Ja, da se. Točno to delamo. Moj pa že bere pri 3 letih. Ja, mislim, če ima sam to inicijativo, je super, ampak mnogi starši so pa tudi preveč ambiciozni in bi želeli, da so v tem sistemu njihovi otroci res nekaj pač ekstra. Pa ne samo starši, tudi šola je taka. No, tako. Zato, ker šola ima pa to uravnilovko, pa to standardizacijo in vsi se moramo naučiti brati do konca 3. razreda. Ta učni cilj do te točke v tem momentu. In to za nekatere otroke pomeni, ker še niso pripravljeni recimo na osvojitev branja, da jih ti enostavno, kot da bi rastlino trgu gora, ko uničiš polo. A tvoj pa še ne bere. Ne? Potem so pa te primerjave in to je spet ta začaran krog. Ja, tako je. In v bistvu tukaj vprašanje, ali bomo pospeševali rast, tako kot dostikrat zdaj, ko se veliko ukvarja s tem šolskim sistemom, pa ga je treba spremeniti, pa mladi ne dosegajo dobrih na teh PISA pa Teamsu rezultatov in tako. In kaj pol se naredi, še en predmet se uvede, pa še to, pa še ta dodatni obvezni predmet in tako. Kaj to pomeni? Pospeševanje rasti in vlečenje rastline, ne? Namesto, da bi pa v bistvu ustvarjali pogoje za razvoj, kar je pa odnos, zanimanja, pozornost na talente, na potenciale, na razvojni tempo, na načine učenja. To sploh nisem omenila, vsak otrok se še malo drugače uči. To. Zdaj pa možni koraki malo bolj konkretno, ker zdaj sem govorila vse v bistvu dosti tako pač znanje, po pogledi, zdaj pa kako bi konkretno, ker šolski sistem se ne more spremeniti iz danes na jutr, je no way. Je v bistvu prvi korak, se mi zdi tako najbolj tak, ločitev obveznega izobraževanja in obveznega šolanja. To je ena stvar, ki je večina Slovencev sploh ne ve, da obstaja, je, da v bistvu naši zakoni govorijo o obveznem šolanju, mednarodne pogodbe o človekovih pravicah, o konvencijah o otrokovih pravicah, konvencija o otrokovih pravicah, govorijo pa o obveznem izobraževanju. In vsi zakoni bi morali biti, se pravi tudi naša ustava, napisani na podlagi teh mednarodnih pogodb o človekovih pravicah. To je temelj za naše zakone. V bistvu so pa ta zakonodaja ustvarjala tako, da smo iz obveznega izobraževanja prišli na obvezno šolanje. Kaj to zdaj v praksi pomeni? Kar v praksi pomeni, da ima država popoln monopol nad tem, kaj se bojo naši otroci učili, kako se bojo učili, kakšne šole so priznane, kar je v bistvu, če mene vprašate, zelo diskriminatorno, zaradi tega, ker v konvenciji o otrokovih pravicah ima vsak otrok pravico do ustreznega načina izobraževanja takega, ki razvija njega celostno, tudi njegovo osebnost. In v bistvu, če imamo vsi samo javne šole, pa tam eno Waldorfsko, pa tam eno Montessori, to je pa že skoraj vse, ker tiste mednarodne, angliške, ameriške so ful predrage, 20 € pride na let. Tako da ne vem, to za nas ne pride v poštev, za večino, mogoče za politike. V bistvu gre tukaj tudi za kršitev otrokovih pravic, če smo čisto direktni. In v bistvu, če pa bi bilo na vas obveznega šolanja, obvezno izobraževanje, bi pa starši imeli možnost izbrati
kakršnokoli obliko izobraževanja, za katero menijo, da je najbolj ustrezna za njihove otroke. Ne. To je pa dolžnost staršev, da poiščejo takšno izobraževanje, ki ustreza njihovim otrokom. A ne, ker če ne, pa oni kršijo otrokove pravice. Zdaj jih pa vsi kršijo. Šole in starši, zaradi tega, ker mogoče razen par primerov otrok, ki pa cvetijo v javni šoli. Te pa tudi obstajajo. Ampak velika večina pa ne. Potem je pluralnost poti do izobraževanja. To v bistvu pomeni več različnih možnih šol. Se pravi, mi imamo samo Waldorf, pa Montessori, na Nizozemskem imajo 20 različnih vrst šol, pa imamo še izobraževanje na domu, ki pa je tudi vezano na javno šolo, kar v bistvu sploh ni neka svoja veja, ampak pa še v javno šolstvo. Se pravi, a ne, država bi mogla narediti ali pa omogočiti neko ustanavljanje zasebnih šol po eni taki lahki poti, ne pa zdaj, ki je v bistvu ful zahtevno in zato jih imamo pa tako malo. Ker je drugače Slovenci kar veliko takih iniciativ, ki bi radi imeli svoje manjše šole, a ne? Ampak je to tako zahtevno, da vsi obupajo prej. Potem pilotni projekti novih modelov, a ne, ker zdaj je tudi tako narejeno, da recimo sonaravno izobraževanje, recimo zdaj. Jaz v bistvu ne bi mogla svoje šole ustanoviti v Sloveniji, sploh je ne morem, zato ker naša država pač zahteva javno, se pravi, da je zahteva javno veljavno priznavnost ali pa javno veljavnost tvojega programa, a ne? Ali pa da je tvoj program priznan v neki tretji državi, kjerkoli, česar tretje države sploh nimajo. Pa verjetno mora biti usklajen s šolskim kurikulumom oziroma s sistemom, pa smo spet tam. Ja, če to narediš, ker sistem je zdaj toliko rigiden, da tam ni več nobene manevrskega prostora in v bistvu, če to narediš, si spet javna šola. V tem je problema, ne. Zmanjševanje zgodnje institucionalizacije, recimo porodniška do 3. leta otrokove starosti, to nujno, tudi zaradi razvoja možganov, zato ker se takrat razvija stresni sistem. Veliko raziskav narejenih, ki kažejo, kako je zgodnje obiskovanje vrtca največji stres za otroka. So jih naredili z pomočjo merjenja kortizola otrokom, in to gre tako high sky gor. Samo o tem se ne govori. In pa valjda več podpore družinam. To se pravi, jaz tako, da bi v naši družbi spet družina postala vrednota. Pa da nismo starši, pa če sem pač tudi starša, in jaz sem skozi občutek, da sem potencialni kriminalec. Res, tako. Ker skozi, starši to, starši uno, vse starši nismo popolni. Valjda, da nismo, nihče ni popoln. Tudi učitelji niso popolni, tudi strokovnjaki na pedagoški niso popolni, nobeden ni popoln. Ampak mi smo tako na tnalu. Sicer učitelji se pa pritožujejo, da so oni na tnalu, ampak kako, to mora priti vzajemno. Mi moramo eden drugega spoštovati. Okej. To se pravi, premik od kulture, primerjanja k kulturi dozorevanja, to je v bistvu še en tak aspekt, ki lahko, se pravi, ocene stran, točke stran, fokus na rast in razvoj, se pravi, več projektnega učenja, praktičnega dela in refleksije. Refleksija je tudi zelo pomembna, da ti otroku pomagaš reflektirati njegov notranji svet, kaj čuti, kaj misli, kaj si želi. Katere potenciale ima, da samo ugotovijo. Se pravi, cilj izobraževanja je človek, ki je notranje stabilen, samoreguliran, ustvarjalen, odgovoren, brez prisile, sposoben sodelovanja. Pa bi še dodala samozavesten, samostojno razmišljujoč. Še kaj bi se najdel? Tako. Ključna misel. Če družbene strukture slabijo razvoj družine, bo posledice nosila celotna družba. Zaradi tega, ker je pač družina kot neka taka rodovitna zemlja starša, tukaj se dotaknemo pač tudi starševstva, pa kdo smo starši.
Pa bi pa sam še ta zadnji slajd, vprašanje, ali bomo reformirali šolstvo, vprašanje, ali bomo družbene strukture uskladili z razvojem človeka. A ne? Okay, zdaj smo pa na zadnjem, ta mi je ful všeč. Se pravi, otrok je v središču, a ne? In v bistvu najpomembnejše, se pravi, področja oziroma domene za otrokov razvoj. Družina, razvojne zakonitosti, da to spoštujemo, da mu damo naravno okolje, tem nisem načekal. To je tudi eno tako, posebej zdaj tako zelo pomembno, ker smo tako v virtuali gor, ne? Je v bistvu, jaz sem v bistvu tista ta zadnja generacija, ki sem bila v analognem svetu, ki ga še vedno nosim v sebi, sem pa že v virtualnem. Moji otroci so bili že vsi v virtualnem svetu. In to je čist drugačna izkušnja sveta, a ne? Ampak mi smo naravna biološka bitja, a ne, zato moramo otroke potegniti dol v naravni svet, k živalim, k rastlinam, v gost, v naravo, v morje, v jame, oziroma skočjanske jame, podsumska, ful lepo, a ne, zaprav. Skupnost učenja, skupnost učenja, to se pravi, da ko otrok, a ne, to, kar se nauči, učenje je individualno in skupinsko. Najprej individualno, usvojiš znanje, greš v skupnost, socializacija in testiraš sebe oziroma sodeluješ, vidiš, kako ti gre. Ne? Notranja motivacija, redovednost, raziskovanje, smisel. Ja, znanje mora biti smiselno za otroka. Še to je ena stvar. V šoli večino znanj nima smisla za otroka. Čeprav mu mi govorimo, učiš se zase, ker me mami govorila, učiš se zase, me smiselno, kako zase, a ne? Ker se nisem mogla povezati s tem. A ne? In ja, družina, sem pa že povedala. Se pravi, naloga izobraževalnega sistema je ustvarjanje pogojev za razvoj. Evo. Hvala za vaš pozornost. Jaz bi imela samo zate eno vprašanje, oziroma če lahko z nami podeliš primer dobre prakse izobraževanja na Nizozemskem, sva se o tem pogovarjali. To, mislim, da si zaslužimo en praktičen primer, da si znamo predstavljati, kako bi lahko bilo tudi pri nas en dan. Na Nizozemskem obstaja ena šola, kjer v bistvu ima vsako, ni razredov, imajo pa prostore, valjda, delavnice, laboratorije, knjižnice, telovadnice, vse to, ampak ni pa razredov. In vsak otrok ima svojega mentorja, mentor ima pa več otroka, ne? Ni to tako, da ima vsak otrok res samo enega mentorja, ne? Ima svojega mentorja in skupaj s starši, oni na začetku leta naredijo kurikul, se pravi učni program, učni načrt samo za tega otroka, skupaj. Zberejo si teme in potem je otrok ima tlele besedo. In če ima otrok tlele besedo, v bistvu se ta občutek odgovornosti za učenje hitrejš zbudi, kot pa recimo, to se moraš naučiti, da pride vse od zgoraj na vzdolj. Se pravi to in potem ta otrok pač lahko pride v šolo, kadar hoče, sicer imajo recimo neke skupne dejavnosti, ki imaš pol, ko se temu reče, točen datum, da se zmeniš, Se pravi, imajo nek urnik, Ja, imajo, to ni to tako, da je vse razpuščeno, ampak v bistvu ta otrok res se uči iz sebe, in gre na dejavnosti, ki jih on hoče izkusiti, uči se tem, recimo predmetov, ki so njemu zanimivi, tako. In v bistvu stvar je tako ful je zanimivo, to ni izkušnja samo te šole, ampak tudi tako drugih, recimo teh homeschoolerjev, posebej teh unschoolerjev, to so tisti, ki otroke v bistvu nimajo nobenega urnika, pa nobenih predmetov. Ampak ljudje rečejo, otrok slej ko prej naleti na vse teme in na vse predmete. Zato, ker je to tako povezan, ker vse tako zelo povezan med sabo. In sicer je to ful težko za razumeti, ker smo tako navajeni vsega tega, ampak otrok se v končni fazi se razvije celostno. Ja. Hvala, Mateja, za ta doprinos. Še en aplavz. Hvala. Čudovito. Jaz bi sam vprašala, kako smo s časom, toliko, da vem, ker ga jaz nimam pri sebi.
Okay. Bo mi krajše. Super. Bo mi Ne, ne, v krajše. redu. V redu, Hitro. sam da dobim občutek. Evo, kako vam je bilo všeč Drugače. tole? Drugače, ne? Ja, potrebujemo nekaj drugačnega, nek svež veter. Tako da gremo zdaj svež veter dati v jadra še starostnikom, a Tako. ne, in medgeneracijskemu sodelovanju. Torej, Silvija, imamo slajde. Mi da se bomo danes dotaknili oskrbe starejših in medgeneracijskega sodelovanja. Me zanima v bistvu, kako ti si razdelila starejše, obdobje starejših, a ne, v 3 skupine, pa bi bila vesela, če bi nam malo podelila o tem. Hvala za besedo. Jaz nisem tako vešča nastopanja kot Mateja, tako da bom skušala pač čim bolj strukturirano pa sovereno povedati stvari. V bistvu, ko smo delali to predstavitev, ko smo jo pripravljali, se je videlo, da sem jaz zelo zaznamovana z zadnjo skupino starejših, ki jih tukaj opredelim, in sicer to so onemogli, bolni, invalidi, zaradi tudi svoje lastne osebne izkušnje. Do mojega 18. leta je mama 4-krat prebolela raka, bila je tudi v komi, tako da jaz sem njo več videla v bolnici kot doma. In sem v bistvu iskala to zatočišče, rečemo, pri drugih starših v ulici. Tudi nesrečno so mi dedki in babici umrli pred mojim rojstvom, tako da imam same posvojene babice in dedke. In sem potem se tudi odločila na podlagi tega, kaj je deda preživel taborišče, ampak se nisem spoznala, da bom velik delež posvetila temu. Pač raziskovanje starejših, kaj zdaj manjka meni, ker nimam tega odnosa. To mi je bilo zelo lepo preteti Mateja, no, ko omenjaš ta odnos. No. To se pri meni res vidi in da mi manjka in da ga stalno iščem. Preko starejših, preko, nima veze, pač srednje generacije, preko otrok, tudi zelo se fino z njimi povežem. Mi hitro ta otroškost pade na njihov nivo in se tako lahko razložim veliko stvari na otroški način. Ne. Tako da je bilo to zelo lepa ta tvoja predstavitev. Dostakrat pa pozabimo, ker sem rekla, te 3 skupine starejših, na te zdrave, aktivne, ko v bistvu jih je ogromno, ostanejo sami, jim umre partner, kakorkoli, se ta lestvica starejših se zelo, zelo povečuje. Danes ni 65 let stara oseba, ni še stara, se mi zdi, da to lestvico res dvigujemo oziroma mejo v letih in je polno aktivnih in zdravih starejših, ki iščejo. Dajmo reči, smisel, zamotitev, v bistvu, če so vključeni v družbo, pride manj do te osamljenosti in boljšega psihološkega zdravja. Vsi želimo biti videni, slišani, ne glede na življenjsko obdobje, in se mi zdi pomembno, pač, da jih vključujemo. In potem sem razdelila še eno vmesno skupino med temi zdravimi in zelo onemoglimi, delno zdravi, pa samo trenutno, ko začne se pogosto s poškodbo nekega kolka, stegnenice, padcem, in mi zdaj eno tako kratko obdobje rabimo neko pomoč, ki je mogoče malo bolj zdravstvena. Potem, ko pa zdravstvene oskrbe tukaj ne rabimo, pa se nam je še vseeno pomembno, da bi nekdo preživljal čas z nami, nam pomagal pri gospodinjskih opravilih, pri nakupovanju hrane v trgovini, s kakšnim prevozom tudi, pospremljanje do zdravnikov. Čeprav sem prepričana tudi sama v svojem raziskovanju, da mi imamo ogromno mehanizmov samozdravljenja in da trenutni način zdravljenja v bistvu zdravstvo ne omogoča ozdravitev človeka, ampak pač kopičenje dobička farmacevtskim lobijem. Tako da tudi to bi lahko eno poglavje naredilo. Sem se tudi šolala v eni veji nemške fizioterapije, kjer res poznamo ogromne oblike samopomoči in samozdravljenja. Tako da tukaj imamo velik potencial, ki bi ga lahko predali pa delili med ljudmi in pač bi lahko te mehanizme vzpostavili in ne bi potrebovali take oskrbe. Me zanima, če mogoče si na tekočem s tem, za katero skupino starostnikov je zdaj v tej naši družbi nekako najbolj poskrbljeno ali pa ki je še manjko? Mislim, tako na splošno bi rekla, da hočemo jih čim prej dati v ene institucije, sicer kapacitete so premajhne. Mateja je tudi zelo dobro to načela, pač ta deinstitucionalizacija je naš pomemben
faktor, ali pa da reči, mi se bomo zavzemali za deinstitucionalizacijo, da človeka čim dalj časa obdržimo v domačem okolju, ker se tam on res domače počuti. Ne za vsako ceno, da ne bo pomoten. Ampak jaz sem ljudi spraševala v domu, če se oni približno počutijo tako kot doma. Pač res mi ni pritrdil nobeden. Tako da pač to je institucija, dobiš eno sobo, ki postane tvoj dom, to sobo si deliš, kopalnico si deliš, zelo redko je to enoposteljna soba, čakaš, odvisen si od urnika drugih ljudi, težko se vzpostaviš en sam svoj ritem. Ne moramo vsi zajtrka jesti ob 9, ker pač vstajamo različno, ker so naše potrebe, navade različne. Tam je pa res zelo vse podrejeno. Pač vnaprej predvidenem, tako kot si tudi ti rekla, ni ravnilovki, in če se not ne ujameš, si že označen za nekaj drugačnega. Tako da predvsem je pomembno, da so potrebe starejših slišane, tako kot otrokove. Lahko res veliko sporednic tukaj potegnemo. Pa se mi zdi pomemben, odnos do njih. Absolutno. Ja, zelo pomemben je odnos, da čas, ko se enkrat prepišejo, to zelo rada omenim, ker je tako karikirano, ko se enkrat prepišejo zemljišča in hiše na mlajše generacije, da potem ne dvignemo roke in umaknemo ta odnos, ko si ti govorila, da ga je treba vzpostaviti, tukaj se mi pa zdi pomembno, da ga ne prekinemo, da še vedno traja. In hkrati tudi, da na nek način približamo ta odhod, ker ni z njim pa čisto nič narobe. Vsi, ko se rodimo, isti dan podpišemo, da bomo odšli. Jaz sem ogromno ljudi pospremila in je to zelo res za mene lep dogodek. Vprašala sem, kako si pa vi želite, da bi odšli na svet. Ja, jaz bi imela ful veliko rož, meni pa skuhaj stročji fižol, pa smetane gor. Saj jaz vem, da ne mogla to pojesti, ampak sam da v to dišal. Jaz sem s Prekmurja doma, jaz pogrešam vne navade, ne vem, speč mi gibanico. In mi smo probali preko vonjav aromaterapije nekako približati tudi to obdobje, da je bilo slišano, videno in da ni bilo neko serijsko. Damo, ne vem, pomirjevala, damo morfin in pač tako, kot naredi zdravstvo. Tako da, ja. Ja, se pravi, imamo zdaj 3 skupine. Imamo te aktivne, ki recimo so starejši oziroma grejo v penzion, rečemo, in se znajdejo v trenutku, ko so brez dela, mogoče brez nekega smisla. In jih takrat v bistvu lahko v neki skupnosti povabimo v neko aktivnost. Lahko bi na tem mestu povedala, da Center aktivnosti Fužine v domu v bistvu upokojencev Fužine je Monika Šparer zelo aktivna na tem področju in je prejela tudi plaketo za življenjsko delo od Mestne občine Ljubljana, ker res zelo lepo skrbi za v bistvu starejše, tako tiste aktivne, kot tiste, ki so v domu, ki niso mogoče toliko aktivni. In ja, veliko se da narediti, tako da imamo že nekaj primerov dobre prakse, kar me izredno veseli. Se pravi, potem so te, ki si omenila, da so mogoče v nekem trenutku hendikepirani in rabimo za njih poskrbeti, in potem še te starejši, ki so pač onemogli, pa tudi rabijo ta lep odnos, kaj ne? Tudi negovan, lep, čuteč odnos. Ja, super. In če gremo naprej, imamo zdaj, možda malo naprej. Lahko se še malo ustavimo pri teh zdravih. Sami izvolji, beseda je tvoja. Trenutno je dovoljeno, da starejši tudi še delate. Ne vem, ker nisem čisto na tekočem, ali je še omejeno 60 ur na mesec. Lahko ste upokojenci delate. Meni je veliko upokojencev pomagalo v domu za ostarele pri lažjih delih. To je pripravi zajtrka, postrežbi, nameščanje slinčkov. Nismo jih mučili z obračanjem in negovalnim delom, ampak s temi, dajmo reči, gospodinjskimi deli, ki jih je v resnici ogromno, pa prinos svežega perila iz pralnice do sobe, prinos brisač. Res, to so bile krasne osebe, ki so si želele še delati. Ene zaradi premajhne penzije, veliko pa res tudi zaradi srca. Se je videlo. To so bile zelo srčne osebe, upokojene in so lahko delale. Umite je bilo pa 60 ur, tako da to so tukaj hitro naredile, pa so mogle biti 14 dni doma, do konca meseca, čeprav bi one redno prihajale. Mislim, da se zakonodaja spreminja in da bo trenutno oziroma to število neomejeno oziroma sam boš določil, koliko ti zmoreš. In to spet pomeni, si vključen, imaš družbo, super je, če si plačan, imaš prihodek.
Nekateri vzamejo tudi brezplačna mentorstva, ne? Vsak od starejših je upravljal en poklic in je lahko nekomu mentor, mlajšemu na nekem področju in se pač pride do tega prenosa znanja, pa pač tudi mentoriranja, vodenja, ki ga pač iščemo. Obstajajo tudi finančne spodbude, no, ko v bistvu omogočajo podjetjem, da prilagodijo delovna mesta za starejše. Ne. Tako da očitno se nekaj premika, da bi bili oni vključeni in uslišani in upoštevani. To je, kar se tiče področja trga dela. Kar se pa aktivnosti tiče izven trga dela, pa obstajajo ti dnevni centri, ki si že omenila, vseživljenjsko učenje, hodite na angleščino nekateri, nemščino, obstajajo tudi skupine za samopomoč. Tega se je treba zavedati, da te stvari ne potrkajo domov na vrata. Ne. Mi si včasih želimo, da bi to potrkalo domov na vrata, tudi jaz za kakšne stvari, ampak se je treba vse malo aktivirati, ne glede na leta, se je treba pobrskati, kaj se v našem lokalnem okolju dogaja, kaj je dostopno. In tako da potem lahko pride tudi do tega medgeneracijskega sodelovanja. No. Zametki so, mogoče pa še nismo čisto jasni za vsebino. Kaj bi pa mi zdaj skupaj počeli? A bi zdaj mi skupaj kruh pekli, a bi mi zdaj skupaj paradižnike sadili, a bi zdaj šli mi skupaj v gledališče, a bi se šli z avtom hitro peljati malo. Tako, to nam pa še malo manjka, tukaj smo pa še šibki. Ampak jaz mislim, če lahko, ravno to bi se lahko navezali, kot je Mateja prej rekla, pri tem učenju, če bi malo bolj pluralne tehnike in metode učenja v šolah, bi lahko taki aktivni, recimo vrtniki, taki, ki so že upokojeni, prihajali v šole in bi otroke, tiste, ki so zainteresirani, učili, kako popraviti, ne vem, vodovodno napeljavo, kako zamenjati tesnilo, karkoli, kakšna je upokojena kuharica, bi lahko vodila kuharske delavnice, otroke učila kuhati, nekdo bi jih lahko učil na vrtu nekaj pridelovati. Mislim, tukaj je vrsta poklicev in znanj, ki bodo skozi to digitalizacijo, na žalost, kar nekam izpuhtela, so pa zelo potrebna in smiselna in marsikateri otrok bi se tukaj lahko našel in tle bi bila zelo ena taka lepa navezava, samo seveda, ker je šolski sistem toliko rigiden in zaprt, tega prenosa zaenkrat ni in to bi res mogli dati neke pobude na te odločevalce, da bi se vsaj za tiste tako imenovane v šolah, ki imajo neke proste aktivnosti ali prostovoljne, kako po lastni izbiri, da bi se lahko starejši, ki imajo neka znanja, jih na ta način prenašali in kot neki mentori delovali v šolah. Nekaj takšnega mislim, da je preko Centra aktivnosti Fužine že urejeno, oziroma vem, da se že nekaj povezuje, tako da to so res dobre prakse medgeneracijskega sodelovanja. Če ne bomo pa pač ustvarili to, zato smo tukaj, da se aktiviramo v tem smislu. Pa tudi se mi zdi, ko si omenila, se pravi, da se je treba aktivirati, da se starejši rabijo aktivirati. Dobro je razmišljati tudi o načinih, kako jim pa to približati, kako dati to informacijo ven, da pride do njih, da obstaja take stvari. Mnogi niti ne vedo. In se mi zdi tudi o tem pomembno razmišljati, na kakšen način jim to približati, da je to pred njihovimi očmi in da se zaneti tista iskra, tista radovednost, o kateri si prej govorila, da potem sami pristopijo do tega. Tako da evo, smo odprti za predloge. Mi za skupino mladih srednjih let smo razmišljali, da bi ustanovili aplikacijo, kjer bi vsi na razpolago dali čas. Jaz bi pa danes od 6 do pol 7 lahko čvekafon za starejše in v bistvu bi jim tudi prenesla te informacije, kje se dogaja. Če bi imela več časa, bi povabila v živo, seveda. Ampak glede na to, da je ta telefon res naš spremljevalec, vsi lahko riskiramo v to javno mrežo določeno časovnico, časa, ki bi ga posvetili pogovoru s starejšimi. No. To so tudi oni sami izrazili, da jim manjka pogovor in bi bili pripravljeni tudi na čvekafon po telefonu. In tako da upamo, da se enkrat to ustanovi. No. In to se mi zdi, da res bi imel dober pomen in veliko razsežnost, pa ne stane, ker imamo vsi te fiksne pakete, pač potreben je čas, pa spet bi se en lep odnos ustvaril, ki bi ga mogoče začeli tako prek čvekafona, sem pa prepričana, da prej kasneje bi pa že skupaj v živo nekam šli. Tako da
Ja, pa jaz bi tukaj, če dovolite, še to dodala, da zdaj, ko se te procesi družbeni tako digitalizirajo, da marsikateri starejši ima težave, ne vem, dostopati do zdravnika, dostopati do nekih bančnih storitev ali nekaj podobnega, da bi tudi lahko mladi na nek način pomagali kot mentori pa takim starejšim, da bi jim pokazali ali pa jim asistirali pri tem osvajanju teh veščin in tega znanja, ker tole mislim, da bo tudi kar velik izziv za to starejšo populacijo, ker se enostavno ne da dohajati teh zahtev, in zakaj ne bi si recimo tudi na ta način pomagali mlajša generacija starejši. Absolutno. Super ideja. Ja, super ideja. Super ideja. Super. Zdaj imamo še naslednjo skupino. Ja, tako. Srednja skupina ali pa umestna skupina je še vedno relativno samostojna, aktivna, zdrava. Si pa postakne kakšno poškodbo, saj tudi mi, ne glede na leta. In neki kratko obdobje rabimo neko pomoč, pa nam zelo prav pride. Že tako, če živimo sami, pa zbolimo, je super, da imamo nekoga, ki nam iz lekarne prinese, ali pa pač kakšen pomagalo, ali pa kakšno hrano iz trgovine. Tako da za to umestno skupino bi bilo super, da bi obstajala pač populacija, aktivacija ljudi, ki bi bila pripravljena pomagati za določen čas, še vedno v njihovem domačem okolju, ker to se nam zdi pomembno. Pač odpeljemo se v institucijo, samo ker res rabimo neko prevezo, odstranitev takih in drugačnih šivov in sicer pa še vedno s tem posameznikom preživljamo prosti čas oziroma druženje, potem ko se zaceli in uskrbi in postane spet zdrav, preživljamo tudi neke družabne dejavnosti izven tega časa. Oziroma tako, ker vsi, ki smo bolni pa ležimo, vemo, da je zelo dolg cajt. Čez dan ima kar neko večje število ur in meni lepšega kot obisk. Če si zdrav tako, da ne boš nobenega nalezel, jaz sem te obiske vedno komaj čakala. Tudi sama sem bila kar nekajkrat operirana in kaj lepšega kot obisk. To je res tako dober občutek, da te nekdo obišče, ti skrajša čas, ker ti si sam s sabo v enakem položaju, omejen z gibanjem. Tako da to je ta umestna skupina, ki se mi zdi, da bi tudi rabila nekoga, ki se mu posveti in jim da pomen. Mogoče na tej točki omenim medgeneracijsko povezovanje, ko smo se pogovarjali. Otroci in starejši so super tandem, ker vsi znajo biti malo bolj v trenutku. In ljubezen je pozornost in pozornost je ljubezen, saj jaz to tako tolmačim. In ko en drugemu damo tisto pozornost, se nahranimo, se res takrat nahranimo. In ja, starejši še kot niso v teh, so še starejši, še bolj iz analognih časov kot mi. In otroci v bistvu, ko znajo bolj živeti v trenutku, se res takrat en drugemu posvetijo, ker že danes veliko mamic vidim, da ima zraven otroka, pa je na telefonu, in je tako pač majčkeno žalostno to videti. Medtem pa tukaj tako idealno. Tudi jaz vidim vzporednice, saj se je izkazalo dobra praksa, vrtec in dom za ostarele pod isto streho. Pa še eno vzporednico, ki jaz vidim z otroci, je pač otrok je iskren in pove, kar si misli. Starejši to že malo filtriramo, ko si pa najstarejši, ti pa že vse, kaj si misli. In ta faza je toliko dobra in zato gre po mojem tudi tako fino z otroci skupaj. Meni je toliko ljudi priznati, Silvija, zdaj pa lahko kar čem rečem, tisto, kar sem 30 let se nekaj zadržal, če sem, zdaj pa lahko povem, tu si žlahti tep, komarčeš, fris, obraz. In to je res dobro slišati, tako je srčno, je pristno. In z otroci grejo zelo skupaj, v našem domu smo prirejali vsak petek, šola je bila k srečo in vrtec čez cesto, smo prirejali skupne dogodke starejšimi, in to je bilo volontersko. In to je bilo tako povpraševanje na val, vsakič se je večalo število otrok, vsakič se je večalo število udeležbe starejših, ki so hoteli to
interakcijo, komunikacijo. Tudi če starejši ni mogel več risati zaradi mišične atrofije, je otroka vprašal, kaj pa želiš, da ti narišem, s katero barvo, in to je bila res taka lepa interakcija. Ne. In v času praznikov so izdelovali pač te praznične stvari in to, ko v živo vidite, si rečeš, zakaj moramo zdaj vsi domov, kar skupaj ostali. Jaz sem si še predstavljala, da bi za isto pultom kar kuhala, ne, pa bi ložil obroke, pripravila, seveda haca, to ne gre česa, ne. Ampak to bi res eno lepo sožitje steklo. No. Tako da upam, da bojo medgeneracijski centri zaživeli. V Sloveniji smo jim dali okvir ali pa zgradbo, ne, tako pa vsebine pa nismo znali pripeljati oziroma realizirati, ne, ker to je res nekaj najlepšega. Nekdo ti skuha kosilo, ti njemu pokosiš travo, on ti počuva otroke za 1 uro, ker imaš ti opravek, imaš en zdravstveni pregled popoldan in to lahko res tako sožitno kroži, ampak se pravim, nismo pa še uspeli tega vzpostaviti, ampak jaz sem kot družba prepričana, da smo na točki, ko se bo to vzpostavilo in aktiviralo, ker bomo začutili, da je to naša potreba po povezovanju, po odnosih, po priznanju vsakega od nas, ne glede v katerem življenjskem obdobju je, in v bistvu našo dodano vrednost. Vsak človek ima dodano vrednost. Ja, v bistvu je treba ustvariti skupnost, tako me pač spomne recimo na te skupnosti na Japonskem, ko res živijo, tako sobivajo in en drugemu pomagajo in poskrbijo en za drugega, tako da najprej treba, se mi zdi, ta preskok narediti v družbi, da en brez drugega v resnici ne moremo preživeti. In ja, super. Ja. Ja. Se pravi, imamo še tretjo skupino. Ja, tako. Tretja skupina, najbolj onemogli, bolni, pomoči potrebni. V bistvu za vse starejše smo tudi predlagali, oziroma je naša ideja, da bi se ustanovil organ varuh starejših. Že veliko imamo varuhov, zaščitnikov, pa se mi zdi, da starejši prej kaslej, oziroma že v tem trenutku predstavljate velik procent populacije in je smiselno, da bi obstajal za vas varuh, en organ, varuh starejših, kamor bi se lahko obračali, ker je veliko informacij pa vprašanj, na katera si ne znamo odgovoriti, kako neko storitev, ki vam pripada, koristiti, ali je ta storitev izključujoča s tem. Mislim, jaz vidim pri starejših, da je ogromno enih vprašanj, na katere se ne znajo odgovoriti, pa obrniti, ali pa se zgovarjajo, obrnite se na unga, pa oni se zgovarjajo, obrnite se na drugo institucijo. Tako da mogoče bi bilo smiselno vzpostavitvi tega organa. So pa to res najšibkejša populacija, ker je onemogla, bolna in je velikokrat pripravljena marsikaj požreti na račun tega, ker so odvisni od drugih in to ni prav. Če tudi smo mi bolni, onemogli, moramo biti ravno tako slišani, ravno tako mora do nas priti nekaj za pojesti, ravno tako si želimo odnosov, ravno tako hočemo biti slišani, ravno tako hočemo biti previti, čeprav ne znamo tega v tem trenutku pokazati, čisti, sveži. Tako da tukaj mislim, da pa imamo res še veliko za narediti. Poznamo te res grobe oblike institucij, ki vemo, s čim se soočajo, ampak to ni izgovor, da storitev ni kvalitetno upravljena. To ni izgovor. Vsak človek si želi dostojanstvenega staranja in tudi v tej fazi si želimo neke dostojanstvene oskrbe, kjer vključuje vse, kot sem rekla, od prehrane, odnosa, negovalnega dela. In tukaj nas še tudi čaka delo. Ker tukaj se tudi v bistvu lahko soočajo starejši s sramom, ne? Ni lahko, da te nekdo v starejših letih previja, ne? To niso enostavne stvari za sprejeti. Tako da tudi čustvena podpora je zelo pomembna, ne, v tem obdobju. Ja, pa razbijanje te tematike, ne, pač dojenčka moramo tudi oskrbeti, pa tam ni nobenega sramu, pa odrasli to razvijamo, tako da tu je treba razbijati taboje na tem področju. Vsi smo lahko ranljivi, ne glede, in smo ranljivi vsak dan, ne glede na življenjsko obdobje.
Omenjali smo tudi to strategijo zaposlovanja, oziroma za vse te poklice, ki se pritičejo starosti, je potrebno narediti zanimanje. A ne? Vsi rečejo, velikih je inženirjev in tako super poklici, tudi sama imam tehnična zanimanja, ampak mi moramo dodano vrednost videti v tem poklicu, a ne? In vzpostaviti zanimanje pri mladih, zakaj ima to smisel, a ne? Kje se bo on počutil vrednega oziroma doprinos družbi. In ko bomo to uspeli vzpostaviti, bo pač spet postalo tudi zanimanje za te poklice, ne? Da ni samo, ne vem, pač finančni output oziroma izhodišče tisto, za kar se pač odločamo. No. Tako da jaz mislim, da tukaj rabimo eno strategijo zaposlovanja. In še prej, če dovoljiš, izobraževanja. Ja. Ker Pogoj v izobraževanju smo priča temu točko zbirateljstvu, vsi tekmujejo za neke točke, pa za neke izbrane gimnazije in vsi bi ne vem kaj neki študirali, vrsta poklicev, ki so pa družbeno zaželeni, potrebni in najbrž je tudi dovolj potenciala v družbi, zato jih pa nihče ne razvija, niti jih ne prisluhne. Ne? In mi bi mogli že v izobraževalnem sistemu začeti s tem, kaj so vrednote, kaj je družbeno pomembno delo, smiselno delo, kako to oceniti in kako, da v bistvu, da so tudi ti poklici spoštovani. Ker glejte, ravno na tem področju socialnega skrbstva pa zdravstva, zdravniki so neka kategorija zase, medicinske sestre, negovalni kader, ki je pa neobhodno potreben, da kdorkoli sploh deluje, so pa vedno znova podcenjeni. In jaz mislim, da je to kar malo sistemska zarota, da je to tako malo videno kot nek strošek, bo že nekako, in potem imamo to, kar imamo. Te poklici niso v družbi niti dovolj spoštovani, niti dovolj, rekla, ozaveščeni, nismo dovolj informirani, kako zelo to je pomembno in kakšne vrednote nam tudi te poklici pravzaprav zrcalijo se kot družba, skozi to vrsto opravila. Točno to. Sej, v bistvu zato pa smo tukaj, da ustvarjamo novo družbo, ki bo temeljila na drugačnih vrednotah, zato se o tem pogovarjamo. In vrednote se mi zdi, da so ključ do prave spremembe. Spravi, sprememba vrednot oziroma prioritetne vrednote, ker danes žal denar je sveta vladar in brez denarja bi si izbral nek tak poklic, ampak si ga ne, ker ne preživiš. To je v bistvu to je naporno delo, to so turnasi, tega se vsi zavedamo. Rabili bi tudi zaposleni, po mojem, neko psihološko pomoč. Včasih se ti zgodi, da ti v enem tednu 5 ljudi umre. Kot sem že rekla, smrt je nekaj naravnega, ampak vsem smo ljudje, ki se navežemo, imamo čustva do teh ljudi in takrat ostaneš res sam. Mislim, niti pol dneva dopusta ne dobiš, da bi lahko ti predčasno odšel ali pa se soočal s tem. Nimaš nobene psihološke podpore, soočaš se z izgorelostjo, včasih tudi s kakšnimi napadi svojcev, se ne vzameš to osebno, jemlješ to kot poklic, ampak tukaj res manjka en support, ena podpora za to osebje, ki dela in si včasih ne predstavljamo, kakšni so stranski učinki. Vsi pridemo blizu te izgorelosti, večkrat si ne vzamemo malice zaradi tega, ker nam je pomembno, da je človek oskrbovan, da pač so njegove potrebe zadovoljene, pa to ne pomeni, da moramo na svoje pozabiti. Osnovno pač je tudi, da si mi znamo meje postavljati, pa sebi mesto. Tako da si velikrat v tem nekem notranjem konfliktu. In se mi zdi, da pač bi rabili in mentorje v tem in nadzornike in v bistvu tudi to psihološko podporo za zaposlene in njihove družine, ker velikrat je problem v tem kolektivu prevlada ženska populacija, najbolj pogosta, velikrat samohranilke in nimajo vrtca. In jaz sem na lastno roko, na lastno odgovornost dovolila, da otroke pripeljejo v službo. Mislim, vse starejši so bili ful veseli, da ne bo pomote, niso hoteli spati, so jih pripeljale v nočno izmeno, so bili vsi pokonci, tako da so imela pa druge težave, ampak recimo, da starejši malo težje spijo, pa so se malo poigrali, pa še kakšne karte vrgli, to je bilo lepo videti, ampak to je bilo res na lastno odgovornost. Jaz verjamem, da bi lahko imela s tem
težave. No? Tako da bo treba poskrbeti tudi za družine zaposlenih v smislu nekega varstva ali pa vključevanja v ta poklic, ne? Ker tudi zakaj bi bil ločen. Otroci bili zaželjeni. Jaz sem vedno vprašala, ker sladoledi kupim, pa sem kupila 2 sladoleda, pa so z veseljem prišli še parkrat. Ne? Tako da, zakaj bi jih izključevali? Ne? Mogoče bi bila prava misel, da medgeneracijski centri bi mogli biti del izobraževalnega sistema. Bravo, Ja. super. Ja. To je, ne? Tako. Medgeneracijski centri bi mogli biti en del izobraževalnega sistema. Odlična ideja. In druga stvar, ki je, starejši ljudi silimo v digitalni svet. Mi bi mogli, varuh starejših bi mogel prvi biti, ki bi mogel zagovarjati analogni svet. Ja. In analogni svet tudi v kontrasmer nazaj proti izobraževanju otrok in pridemo na to, kar je Matej odpredaval. Naravno. Se pravi, prihajamo do konflikta med digitalnim in analognim svetom, ne, in mi moramo nazaj graditi analogni svet. Ker digitalni svet dela vse to, kamor plujemo. In to bi mogla biti ta glavna poanta vsega tega. Se takoj sidrajo nove rešitve. Ja. Torej, smo zdaj zelo blizu temu, da ker imamo Ministrstvo za digitalno preobrazbo, Tako je. da bomo zdaj rabili za 180 stopinj obrnjeno od tega za analogno. Ja, Za naše samo v oblasti to ni v interesu. Ja, točno tako. Točno tako. Biser, kaj ste želeli? Jaz sem hotela to, kar je Aleš že malo prej ponudil, sem predtem že o tem razmišljala, da ko se konča izvajanje, da bi jaz tudi nekaj v tem smislu povedala, pa morda bi še dopolnila to idejo, ki se mi zdi super, da v teh medgeneracijskih centrih tisti še vitalni starostniki bi lahko bili krasen vir izkustvenega učenja tistih praktičnih življenjskih veščin, ki jih otroci potrebujejo. Ker ni nujno, da bo kakšen ata ali kakšna mami znala dobro potico narediti, pa otroka naučiti ali pa ne vem, pošraufati kaj. Morda pa kakšen vitalen starostnik pa bi z veseljem podal te informacije ali pa podelil znanje z otroci ali pa mladostniki, ki jih pač to področje zanima. Namreč za to medsebojno sodelovanje in tudi za preživetje v tako hitro spreminjajoči se družbi izjemno pomembno, da smo multipraktiki. Multipraktiki za sodelovanje, ne zato, da smo neki uspešni, ne vem, super uspešni, ampak zato, da znamo poskrbeti zase in za ljudi okrog sebe. To je eno, drugo pa, na kar sem hotela še opozoriti, zelo mi je blizu to vaše razmišljanje in sem prav začutila, da kako bi jaz tudi rada ne imela nekoga ob sebi takšnega, s takšno naravnanostjo in neko čustveno, psihološko opremljenostjo, kot jo vi imate s tem razumevanjem. Ampak sem to hotela samo še dopolniti, da eno posebno pozornost bi jaz posvetila še tistim nemočnim, torej tistim, ki so popolnoma odvisni od nege in oskrbe drugih, bodi si za strani negovalcev, bodi si strani oziroma skrbnikov v teh domovih ali tudi na domu, bodi si za strani svojcev, da se poskrbi, da se ne kršijo pravice teh starejših, odvisnih ljudi, kar se tiče njihovih temeljnih pravic o samoodločanju. Ker se mi zdi, da in sistem oskrbe in svojci prevečkrat po svojem, po svojih načelih, idejah ali pa komoditeti odločajo o posegih v njihovo oskrbo ali pa telo. Kar pa popolnoma jih oropa nekega občutka dostojanstva in jih pahne popoln občutek nemoči, kar pa izjemno ošibi še tisto željo in voljo po preživetju. Lepo ste to povedali, zelo lepo ste to povedali. Nujno jih je treba vključiti in ne kršiti. Ne glede na to, koliko so pa oni, koliko so stari. Jaz mislim, da je ta temeljna pravica do samoodločanja, seveda v okviru možnosti, vseeno, ne more nekdo odločati namesto nas, a se želimo še naprej zdraviti, a želimo na vsak način, da nam podaljšujejo življenje, ali želimo, ne vem, kakšno drug oblik komunikacije,
kot smo deležni. To so stvari, ki v okviru sistema, če smo na to pozorni, mislim, da ni nekaj, kar je nedosegljivo, ampak bolj gre za neko pozornost, za neko fleksibilnost, predvsem pa pozornost nas samih do pomoči potrebnih in pomočnih. Ja, hvala, da ste to vzpostavili. Res se mi zdi pomemben, kar pa še v dostojanstveno staranje. Super. Gremo naprej. Kje smo ostali? Posebni protokoli ukrepanja ob izgorelosti. Mislim, da To smo že. Ja, to smo že. nasilju konflikta. Lahko še malo o etičnem kodeksu, no? Tako da potrebno je spoštovati enakost uporabnikov, a ne? Da se jih ne selekcionira, kdo prej pride na vrsto za oskrbo, nego. A ne? Pač, jaz sem dobila veliko te izsiljevalske telefonske klice. Ne? Ti ne veš, kdo sem jaz jutri mora biti zame postelja. Ne? In tako da sem se soočala, ne? Mislim, čeprav te pritiske znam regulirati, pa tudi znam kaj odgovoriti nazaj, kaj človeka utihne. Ampak ja, sem se soočala s temi klici. Jaz imam prioriteto, jaz sem plačeval, pazite to, jaz sem plačeval posebno vrsto zavarovanja, ki mi omogoča, da sem jutri lahko doma za ostarele. Čakajte me, mislim pa to. Ne vem, kdo to podpre, kdo si to zmišlja, kako je to možno. No? Tako da veliko je teh nepravilnosti in vsak, ki potrebuje pomoč, mora biti enakovreden v tej vrsti. Se mi zdi, da je potrebno nujno to izobraževanje v etiki oskrbe, nekaj besed smo že namenili na to temo, pa tudi neka javna objava teh etičnih kršitev. Jaz mislim, da bi vseeno omogočala zmanjšanje teh prekrškov. Kar neke te zgodbe potihnjene ostanejo pod prepražnikom in grejo mimo in nihče ne reagira. Tudi sama sem imela take težke situacije, ko sem se spraševala, zdaj tu prijaviti policije, se zdaj tu umeševati, ali ne, tudi zdaj, recimo čist primer je, kako lahko vi dementno osebo ogoljufate. In zdaj, kam to prijaviti? A mi bojo slišali? Bom znala pravilno reagirati? Tako da to moram reči, da so zelo zahtevne situacije, ko na njih nismo pripravljeni in bi mogli o njih govoriti javno in opozarjati. Demenca je tukaj med nami, ampak se z njo da čisto lepo živeti in tako ljudi vključevati v njihovih zmožnostih. Tako da oni so zelo ranljivi. No? Sploh, kaj ta demenca še ni definirana, pa ni nekam zapisana v kartoteki, je tisto obdobje najbolj manipulativno, kar sem jaz videla in uspela od blizu doživeti. In to obdobje te ljudi treba zelo zaščititi, da niso sami, da imajo varuha, nekoga, ki bo poskrbel za njih in ne bojo zmanipulirani. Tako kot smo pa že vse omenili, je pa res to pomembno, da gradimo na skupnosti, na sožitju s starejšimi, da mi to vidimo celostno. Niste vi zdaj neka ločena skupina, ampak ste skupaj z nami, vsi skupaj smo ena velika skupnost, ena mreža prepletanja, znanja, prenosa, izkustev, dobrobiti, srčnosti, če hočete. Tako da jaz bi si želela živeti v eni taki družbi in da bi lahko dala svoj doprinos in sem prepričana, da vsi vi meni dajete en doprinos in ste mi res feedback in sem hvaležna, da si lahko takole delimo in mi širite obzorje in verjamem, da bo to tudi izhod za družbo, da bomo izoblikovali novo obliko skupnosti in sobivanja naravnega, všeč mi je ta izraz, sonaravno, in da se bomo vrnili k naravi in tem osnovnim človeškim vrednotam in takrat bomo to delovali brez politike. Predvsem srčnost. Najlepša hvala. Hvala tebi, Silvija. Hvala tebi, Mateja. Zdaj pa je čas, da podelite svoje vprašanja, mogoče kakšne predloge, če jih imate, če ste kaj zapisali, lahko kaj preberemo. Če ne. Tako, super, me veseli. Mogoče zdaj na tem mestu lahko omenim naslednje, tretje srečanje.
Ja, okvirno, aha, Ja. 17.6. potrditev še mora biti. Aha, dobro. Bodite pozorni, na spletni strani bomo obvestili in tudi na Facebooku in pri Tani dobite obrazec, kjer se prijavite na obveščanje, tako da boste obveščeni v naslednjem srečanju in tematiki srečanja. Predvidoma planiramo 17. junija. Potem za ogled dokumentarnega filma nisem nič prejela. Tisto jeseni. Jeseni, ok, bomo to potem kasneje obvestili. Torej, spodbujamo vas k aktivnosti, k sodelovanju v svoji družini, K razmišljanju, tako razmišljanju, tako lastnemu razmišljanju, ne, a ne? Ja, Tako predvsem svojim srcem, ne samo svoji glavi. Jaz pravim, da malo preveč razmišljamo o tej družbi, pa malo premalo čutimo, tako da predvsem rabimo bolj čutiti in malo manj razmišljati in takrat bomo delali več dobrih, pravih stvari v življenju. Sicer pa najlepša hvala za vašo pozornost. Kako smo časovno? Smo v nulo. Še listki za spodbudo. Listki za spodbudo. Smo podelili danes liste za predloge in spodbude. Aha, to sem ravnokar omenila. Okay, Ja, tako da lahko v bistvu, če ne želite zdaj podeliti, pa če ste pripravljeni kaj napisati, lahko oddate Tani, a ne? Ki vas je tako lepo sprejela. Zdaj vas pa vabim še na pogostitev, in sicer pogače Pleteno srce in pa na bezgov sok, ki je prinesla Janja Strniša. Tako da najlepša hvala. To bo tamle spredaj, tako da se lahko malo okrepčamo. Sicer pa hvala za vašo pozornost in ja, širite glas naprej, bomo hvaležni še stika z vami in da naslednjič pripeljemo še več ljudi, da se še bolj kot družba podpremo. Tako da hvala.